posodimi denar. Prosim? Te posodimi denar, potrebuje barjeći papir pisano. Černino je vaš. Jaz nimam nič. V glaci in rokavicah se skrivajo. Dobro. Vse korenine družinskega debla. Če hočeš vse samo za svobodo. Očeta se boji. Moderni umetnik krade, ker mora. Točno. Še ena resnica s tvojih ust. Velikan. Vse, kar sem imel, sem za revolver zamenil. Mlad si se užgemo kosmodnik, a se kosmodnik razpušimo v zrak. Razburjam se upravičeno. A pa te bo minilo. Vprašal me je, zakaj sem dal svoji povestnici naslov Pravljica. Kdo je moderni poet? Moderni poet je igrača. Tako je. Pokrat, da ne držim nazaj. Vdihni. Ne, ne bom. Moderni poet je igrača. O, jaz sem ukradel Ketejevo satiro od Ihurju in jo nesel na šolo. Jaz sem pogumen bil. Ti pa moraš na Dunaj mor. Strarat in grist bukve. In kdo bi ne bil lep, če ne naši mladi poeti, kako prodirajo v nas, ogen prižigajo v nas za pogum. Kaj vam, res nisem dal dovolj ljubezni, mladina moja. Mladi poeti morajo imeti ogen v žilah. Prvi april, piše se leto 1899. Dunaj je pokvaril naše mlade poete. Ljubica se pesnik v Cankarju venomer po postelji valja, on pa postaja nervozen in zoprno popisuje mehka telesa. Čutim sem, ko vračam se po dolgi poti in gledam pa tukaj v okolju boti. Cukrarni, k meni si prišel. Zaenkrat, zakaj jaz jo grem iskat? Pravo pot, ki vodi do prave poezije. Ako jo najdem, to se vpraša, to da iskati jo grem. Mora biti ni tako skrita. Jaz celo slutim, kje bi bila. Mi, poješenke Slovenci, potrebujemo v današnjih dneh poete, ki bodo iz svoje glave metali električne iskre v množico, da se nauči misliti, da se navdušuje nad najvišjimi cilji prosvete, napredka in svobode. In Kete je baš v svojih umetniških aktih veliki poet. Veš poet svoj dolg? Mar nimaš nič besed? Individualci, hrepenenje ubija akcijo. Samo ti veš, kakšna bi ta akcija morala biti, je tako? Zleti... Ivan, kaj zavijaš se v molk? Zleti pridejo izkušnje. Empirija je znanstvena vrlina. V realizmu je moč. Polnočna fantazija je moč. Je sila, ki vidi in verjame, česar bi ob belem dnevu ne videla in ne verjela živa duša. Je tako, Ivan? Kaj pa on ve? Tale, tu! Je bil na pravi poti, pa je šel.